Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, prav lepo pozdravljeni v novicah. Začel je veljati nov sveženj ukrepov proti Iranu, ki so jih lansirale Združene države Amerike. Sankcije sledijo odstopu ZDA iz iranskega jedrskega dogovora, saj so Američani mnenja, da se z zlobnim islamističnim režimom v Iranu demokratični Zahod nima kaj dogovarjati. Evropska unija žal zaenkrat še sodeluje v dogovoru. Pol leta po odstopu Washingtona od mednarodnega sporazuma, s katerim je Iran v zameno za odpravo sankcij omejil svoj jedrski program, so začele veljati še ostrejše sankcije ZDA proti Teheranu. Washington prepoveduje vsakršno trgovanje z iransko nafto ter finančne transakcije z Iranom. Sankcije so komaj začele, a Irančani jih občutijo. Sankcije bodo zagotovo še dodatno pritiskale na iransko gospodarstvo. Nažalost bodo ljudje še bolj trpeli. Sankcije, ki so stopile v veljavo v ponedeljek ob 6. uri po srednjeevropskem času, so doletele iranski energetski, pomorski in bančni sektor. Ne vem, koliko časa bo to trajalo, kako dolgo lahko zdržimo in ali bo naša vlada sposobna najti rešitev in nas rešiti. Trenutno smo v vrtincu in upam, da se ne bomo utopili. ZDA proti Iranu ponovno vzpostavljajo vse sankcije oziroma ukrepe, ki so bili v veljavi pred letom 2015, ko je bil podpisan dogovor. To bodo najhujše sankcije proti Iranu v zgodovini, je napovedal državni sekretar Mike Pompeo. Ni potrebno, da me obveščate o začetku sankcij. To, da so jih začeli izvajati, čutim v svojih kosteh. Iz sankcij naj bi ZDA izuzele 8 držav, ki bodo še naprej lahko trgovale z iransko nafto, vendar v veliko bolj omejenem obsegu. Katere so te države, naj bi Washington po napovedih Pompea razkril danes. Potrdil je, da med izjemami ne bo Evropske unije. Podjetja iz vsega sveta morajo po uveljavitvi sankcij, prvi sveženj so ZDA sprejele že v začetku avgusta, izbirati med poslovanjem z Iranom ali ZDA. Iran in preostale podpisnice zgodovinskega sporazuma iz leta 2015 si prizadevajo za ohranitev dogovora in poslov, ki so jih sklenili od takrat. Sankcije pritiskajo na ljudi in vlada mora nekaj narediti. Mi ljudje moramo prav tako nekaj narediti, da rešimo ljudi. Izraelski obrambni minister Avigdor Lieberman se je zahvalil ameriškemu predsedniku Donaldu Trumpu za uvedbo novih sankcij proti Iranu. Kitajska je sankcije zavrnila ter se zavezala, da bo še naprej trgovala s Teheranom. Evropska unija, Francija, Nemčija in Velika Britanija so pa izrazile obžalovanje zaradi novih ameriških sankcij proti Iranu in poudarile, da si bodo prizadevale zaščititi evropska podjetja, ki poslujejo s Teheranom. Danes se pričenja akcija Slovenija piha nič cela nič, v kateri bodo lahko vozniki na posebnih nič cela nič kontrolah po Sloveniji preverili stopnjo alkohola v krvi. Vzorni šoferi bodo prejeli brezplačno vstopnico za koncert policijskega orkestra z Vladom Kreslinom. Akcija bo potekala do 9. novembra, so sporočili iz Ministrstva za zdravje. Brezposelnost se letos znižuje, konec septembra je bilo registriranih 73.781 brezposelnih, kar je 2,8% manj kot avgusta in 8,9% manj kot septembra lani. V prvih 9 mesecih letos je bilo v povprečju prijavljenih 78.980 brezposelnih, kar je 12,6% manj kot v primerljivem obdobju leta 2017. Podatki pa sicer ne povedo, da gre to predvsem za statistično brezposelnost, saj je več kot 30.000 državljanov v preteklih 4 letih ali zapustilo državo ali pa so našli delo v tujini. Regulirani ceni bencina in dizla sta se o polnoči znižali. Liter neosvinčenega 95-oktanskega bencina se je na bencinskih servisih zunaj avtocestnega križa in hitrih cest posenil za 2,7 centa na 1,319 evra, dizla pa za nič cela 7 centa na 1,357 evra. Dizel tako ostaja dražji od bencina, predvsem zaradi višjih cen na svetovnih trgih.
Kitajska represivna država pa se je spet spravila na enega od kitajskih kiber aktivistov. Gre za Huang Qia, ki je na svoji spletni strani objavljal novice proti komunistični partiji. Sedaj je v priporu, grozi pa mu tudi nagla smrt, saj ima veliko bolezni, za katere pa mu v zaporu nočejo dati zdravil. Skupine za človekove pravice opozarjajo, da bi lahko prvi kitajski kiberdisident Huang Shi umrl v rokah oblasti in postal še en Liu Xiaobo, politični disident, ki je bil obsojen na 11-letno zaporno kazen. Huang, ki je bil aretiran leta 2016 in je obtožen uhajanja državnih skrivnosti, se trenutno nahaja v centru za pridržanje v provinciji Sichuan na jugozahodu Kitajske. 14 neprofitnih organizacij, vključno Amnesty International, Human Rights Watch in Freedom House, je objavilo izjavo, v kateri pozivajo k takojšnji izpustitvi Huanga. Kitajska bi morala takoj izpustiti Huang Qia, ker ni zagrešil nobenega zločina. Kar je počel, je pomagal drugim ljudem, zato tukaj ni nobenega dokaza, ki bi ga lahko imeli v povezavi z državnimi skrivnostmi. Huang se je v priporu znašel, ker je ustvaril spletno stran 64 Tianwang, poimenovano po krvavem zatrtju prodemokracije na trgu Tiananmen z 4. junija 1989. Spletna stran, ki je poročala o lokalnih primerih korupcije, policijski brutalnosti in drugih temah, ki jih redko lahko vidimo v običajnih kitajskih medijih, je sedaj blokirana v celinski Kitajski. Po navedbah organizacij za človekove pravice ima Huang resne zdravstvene težave, od visokega krvnega tlaka, bolezni srca, nabiranja tekočine v možganih, hidrofobije do kronične ledvične bolezni. Kar smo slišali od njegovih odvetnikov je, da mu zdravniki v centru za pridržanje dejansko niso priskrbeli zdravil, ki jih nujno potrebuje. Dejansko tudi sam ni vedel, kako resne so njegove bolezni. Sedanje stanje Huang Shia je zelo resno, na kar opozarja tudi njegova mati. Ta si ne želi, da bi njen sin umrl v zaporu. Zato upa, da mu bodo oblasti dovolile zdravniško oskrbo. To je zelo zaskrbljujoče, ker mu v priporu dejansko ne nudijo ustreznega zdravljenja. Liu Xiaoboja, kitajskega borca za človekove pravice in dobitnika Nobelove nagrade za mir v letu 2010, pa so lansko leto predčasno izpustili iz zapora. A tole zato, ker so mu diagnosticirali terminalno bolezen. Zaradi raka na jetrih se je Liu zdravil v civilni bolnišnici v Shenyangu, kjer je tudi umrl, in če kitajske oblasti Huangu ne bodo nudile ustrezne in takojšnje zdravniške pomoči, ga kot kaže čaka enaka usoda kot Xiaoboja. Danes bo po celi državi deževalo, nalivi bodo različno močni, poplav zaenkrat ni pričakovati. Proti koncu tedna pa se bo razjasnilo. Poglejmo vremensko napoved. Danes bo pretežno na vzhodu, pa zmerno oblačno ter zjutraj tudi megleno. V zahodni polovici države se bodo občasno pojavljale padavine, ki bodo pogostejše v Posočju. Ob obali bo še pihal jugo, najvišje dnevne temperature bodo od 12 do 18, ob morju do 20 stopinj Celzija. Jutri zjutraj se bodo padavine na zahodu okrepile in širile proti osrednji Sloveniji. Na vzhodu bo pojutrani megli ostalo zmerno oblačno in v glavnem suho. Najnižje jutranje temperature bodo od 8 do 13, na Primorskem okoli 14, najvišje dnevne od 12 do 18, ob morju okoli 20 stopinj Celzija. V četrtek bo večinoma suho, čez dan se bo deloma zjasnilo. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Spremljajte nas še naprej, z vami smo vsako uro. Ob 19.30 ne spreglejte večernih novic, za katerimi sledi oddaja Drugorazredni, ki jo za vas pripravlja Luka Svetina. Zatem pa še oddaja Tema dneva, ki jo danes za vas pripravlja Aleksander Pozvek. Toliko za enkrat z moje strani, lep dan še naprej in nasvidenje.